čemu moramo čisto vsako nedeljo iti k maši. Marijine zadnje besede, ki jih slišimo v Evangeliju, so usporedne njenim besedam nad angelu Gabrielu. Marija reče strežnikom na ohceti v Kani, karkoli vam reče, storite. Izreče jih tik za Jezusovimi besedami, moja ura še ni prišla. Jezusu godi Marijini posredni prošnji, ter naredi znamenje svoje ure. Dogodek zadnje večerje je prizorišče Jezusove ure. Tam naroči apostolom, novim strežnikom poročne zaveze med Bogom in človeštvom, vzemite in jejte in pijte in delajte. Od takrat to delamo vsak dan, ker je poročno življenje vsakodnevna rutina. To ni le pravilo, je pravilo intimnega odnosa.